Dobar dan. Dobar dan, živjeli. Pozdrav kolega Markeš, spet sva na vlaknih. Erjavčevi so objavili datum, ko bi vložili predlog za glasovanje o konstruktivni nezaupnici, vezani na sedanjo vlado, in sicer 15. januar, papirje za konstruktivno nezaupnico pa, kot beremo, pišejo. Zdi se mi sicer, da je ta 15. januar precej odmaknen, da glede na to, da poslušamo v tej konstruktivni nezaupnici že lep čas, je novica, da papirje za konstruktivno nezaupnico še pišejo, prav tako nekoliko nenavadna, ampak dober. Zgleda, da se pri koaliciji ustavnega loka vendarle zadeve do neke mere premikajo, po drugi strani pa iz javno objavljenih podatkov ne kaže, da bi imeli zagotovljeno potrebno večino, to je 46 glasov. Ko ti vidiš situacijo? V bistvu jo vidim tako, kot si povedal, in to ni dobro. Namreč vidim jo kot koalicijo Karla Erjavca, ki nima 46 glasov in kaj več od tega se težko pove, razen da se opisuje okoliščine. Te pa so pač take, ne, da je na dlani, da je potreba po zamenjavi visoka, da so razmere v Sloveniji na področju demokracije dobesedno zrele za vnovičen premislek. Ne bom rekel, da so kritične, lahko pa rečem, da so zelo zrele za vnovičen premislek. Da lahko ugotovimo, da je zdajšnja oblast nekega konkretnega predsednika, ki se imenuje Janez Janša, da je pač ta vladavina visoko toksična, ampak da ta vladavina pač ni sestavljena samo iz imena in priimka tega predsednika in pa iz dejstva, da je on pač tam predsednik, ampak iz celotne koalicije, ki se, kot vsi lahko vidimo, deloma preoblikuje iz tega položaja v novi položaj, ki ga imenuje pa ustavni položaj. V redu, to je videti neverjetno, to se pravi in potrebno hkrati. To se pravi, po eni strani moramo operirati z dejstvi, ki jih imamo na razpolago, graditi moramo z materialom, ki je na razpolago, graditi moramo z ljudmi, ki so ta trenutek na prizorišču, to je vse res. Na drugi strani imamo akterje, ki so naredili toliko škode, da preprosto ne morejo več delati stvari, ki jih delajo. In ko vsa ta dejstva skupaj sestaviš, se nič ne izide. In od tukaj naprej lahko pač debatirava in poskušava najdeti neke zaključke, kot tudi vsak teden počneva. Je pa frustrirajoče to, da smo se prevesili pač čez novo leto. Pred novim letom smo imeli kaj povedati, visoke besede smo izgovarjali za nazaj, povedali smo skratka neki svečani obračuni so, zdaj smo pa tako kot po zapadlem snegu, ko pada dež, kot neke ogoljene kokoši, ki čist točno ne vedo, kako bi znesla jajca, vedo pa, da je njihovo poslanstvo, da to storijo in da je treba nekaj narediti. In tako se jaz zdaj počutim pač kot komentator in kot nekdo, ki, ne vem, iz tedna v teden poskuša premišljevati isti problem, svetovni problem, domači problem in tako naprej. In vendar je popolnoma na dlani, da te stvari je treba diskutirati, je treba pripovedovati, ampak vse niti, ki jih potegneš, vse računi, ki jih sestavaš, na levo in desno strani enačbe se ne izenačijo. Ne vem, kako ti to doživljaš, ampak jaz doživljam to kot frustracijo. Kot plundro. Jaz se vozim na delovno mesto s kolesom in plundra je zelo zoprna. Kot si ti rekel, imeli smo nek praznični sneg, na katerega je padel dež, iz tega nastane plundra. Iz tvojega orisa, orisa, lahko tudi rekli, mrtvi tek po plundri, bi jaz potegnil zajce z rokava, pa bi rekel, pejmo na predčasne volitve. Pa zdaj niti tega ne morem, zaradi tega, ker Republika Slovenija nima ustavno
veljavnega volilnega sistema. Ne, in pomeni, da je zadrega pravzaprav še večja, kot se zdi na prvi pogled. Ne. Se pravi, te čarobne palčke, ki pride v poštev v razmirah, ko se zdi, da je država ali pa demokratični proces zastav, čarobne palčke predčasnih volitev nimamo več v rokavu. Ne? Dodatno pa zdaj zadeve zapleta še poročilo računskega sodišča oziroma osnutek poročila računskega sodišča, ki je šel z računskega sodišča revidirancem. In to poročilo sicer nima še statusa javne listine, so pa fragmenti tega poročila računskega sodišča danes objavljeni v Delu. Ne, koliko pa to premeša karte? Ja, to je, zanimiva novica dneva, brez dvoma, v Delu in tako naprej. Ne, in jaz sem to podrobno prebral, imam pa mešane občutke pač v tem smislu, da ko berem, ne, recimo jaz bi želel imeti neko demokratično in široko srce tudi do vlade, ki si tega ne zasluži, v tem smislu, da rečeš, bile so, tako sem prebral, bile so izredne razmere, Šarčeva vlada je pustila prazna skladišča, ne, se pravi, ni bilo nekih rezerv in tako naprej, to naj bi tudi to sodišče pripoznalo in tako naprej. Vlada je nastopila, razmere so bile kaotične, niso bili vešči in tako naprej, to je treba nekoliko odračunavati. Tudi če bi prišlo do napak, rečeš, napake so pač napake, niso pravilne, so pravzaprav nekako nesprejemljive, vendar jih lahko razumeš. Ampak to je en del igre. Ne? Drugi del igre pa preprosto to, da so napake mišljene, da se je kradlo, da se je zavestno manipuliralo, da se je kupovalo zavestno, predrago, da so bili in tako naprej. Spravo, to sta dva vidika, za katera jaz iz tega, kar sem prebral, ne morem vedeti, v kakšnem razmerju sta. Ne? Ali je ta pokvarjenost dejansko dokazljivo ali večinska, ali je to mogoče samo ekscesno. Lahko si pa predstavljam, da je prišlo tudi do določene šlamparije, ki jo je povzročila panika, ne, za prvim valom koronavirusa. Vse to bi vzel v račun. In iz dozdajšnjih, ne vem, fragmentov, ki so pač prišli v javnost, ne, težko osebno razberem, mogoče ne znam brat, ampak težko razberem, v kakšnem razmerju vse skupaj. Jaz mislim, da so druge okoliščine te vladavine veliko bolj povedne o tem, kako slabo vladavino imamo, kot pa tisto, kar ta trenutek poznamo na podlagi računskega sodišča, vsaj v mojem pogledu. Ja, mislim, men pa je precej poveden podatek iz javnih nastopov, ne, iz javnih nastopov predsednika računskega sodišča, ki je omenil, da je računsko sodišče policiji poslalo v obravnavo 13 pogodb, za katere računsko sodišče bolj manj utemeljeno sumi, da se lahko v teh pogodbah skrivajo tudi kazniva dejanja. Ne? Odkar jaz spremljam delo računskega sodišča, nisem nikdar zaznal, da bi računsko sodišče ob preučevanju neke inštitucije, nekega fenomena, zaznalo 13 hipotetičnih kaznivih dejanj, pač pa je ponavadi šlo za eno, mogoče dve, tri. Ne? Tokrat je računsko sodišče očitno se kar globoko zakopalo v pogodbe in čakamo pač, da tukaj dobimo pred oči celotno sliko. Ne? To je v redu. Sem verjetno zame v teh časih tudi nekaj poguma, da si neka institucija upa zoprstaviti vladi, ki evidentno kosi, ne? Ki reže seka, ki odstavlja, ki grozi in tako naprej. Ne?
Verjetno bo deležno očitkov globoke države, udbo mafijskih in kakšnih podobnih neumnosti. Ne vem, kje sem, nekdo mi je rekel, moram pa še prebrati, ki je bil v eni od naših edicij, mislim, da celo, ne, intervju z Čeferinom, ne, z, ki je te očitke o te očitke o udbo globoki državi plastično poimenoval, pri nas obstaja, v Sloveniji ne obstaja nobene globoke države, obstajajo samo globoki žepi. Ne? In to se mi zdi, da računsko sodišče je poklicano, da se ne pusti, ne, preplašati od globokih žepov in od raznih političnih pritiskov, da se ne bi še njemu dogodil nekaj tazga, da mogoče ne bi dobil denar za izplačila, tako kot je Slovenska tiskovna agencija doživela. Ne. Kot rečeno pa, vsak, mislim, se mi zdi, da vendar le, no, štejejo, v Sloveniji štejejo ljudje, ne, ali pa štejejo pač tisti ljudje, se tudi v naših vrstah jih je nekaj, ne, ki se ne glede na posledice in ponavljajoče se grožnje in strahove pač ne pustijo, kako ne reče, vzeti svojega poklica, svojega profesionalizma in pač delajo svoj posel tako, kot je treba. Ne. In profesionalna integriteta pač to veleva na vseh področjih, se mi zdi, da to nekako izgineva. Ne. Sem pa opazil nekaj, kar je tudi Boris Vezjak opazil v delu namreč, ne, se je pa danes zgodila pač neka anketa, v kateri je postavljeno približno tako vprašanje. Imamo razmere, ki niso pač normalne, so izredne ali kakor kože. Čemu se bolj zavezujete, kaj vam v taki situaciji bolj blizu? To da se poveča moč nekemu avtokratu, ki zna narediti red, ali to, da se ne glede na ta dejstva ohranja model demokracije, ki v končni fazi problem uredi. Ne? In da, se pravi, anketa je pokazala, bazira pa v raziskavah Fakultete za družbene vede, če sem prav prebral. Javno mnenje. Da se povečuje število pač ljudi, ki menijo, da mora demokracija ohraniti svojo moč in svoje argumente pred naraščajočo avtoriteto. To, če je to trend, če je to realen trend, da ni zdaj samo prigoden trend, če je to realen trend, potem bi pa pokazati nekaj optimizma, nekaj podobnega kot v ZDA, ne, kjer se je vendarle natanko taka mentaliteta ljudi, ki so Trumpa izvolili in volili in vzdrževali in ga deloma seveda še vzdržujejo ravno zato, ne, ker kaže močno roko. Čeprav je subjektivna, čeprav je celo lažniva, pa jim je vendarle všeč, da je močna, da je ta roka močna. Ne? In tam se je nekako obrnilo in če to kaže na določeno trende, da se bo tudi pri nas, mogoče je razlog za kakšen manjši optimizem. Ne? Je pa tisto, kar se mi zdi, da je treba vedno znova ponavljati, mogoče pa ravno zato, ker smo na začetku leta. Ne? Kako zelo pomembno je to, da iz vizirja ne izgubimo parametrov moderne države, ker ta ni več samoumevna. Ker do zdaj je nekaj bilo samoumevno po recimo 20, 30, 40 letih neke samoumevnosti, ne? Ali pa spuščajoče se samoumevnosti, smo pa na točki, ko ta samoumevnost lahko postane, ko lahko izgine. Ne? Recimo, jaz si ne znam predstavljati, kaj se v Ameriki zgodilo, ko imaš toliko in toliko republikanskih senatorjev, ki preprosto ne priznajo volilnega izida. Sandersovega. Ne? Se pravi, to je nezaslišano, to je približno tako, kot da bi se zdaj recimo neka večina v senatu uprla in rekla, da ona ne prizna mandata teh senatorjev. Se pravi, ja. Veš, ta kultura, ne, veš, in isto je, in enakorodno se je dogajalo po Evropi, ne, ko je, mislim, spomenimo se Salvini in tako naprej, to, kar zdaj vse nekako potihnilo zaradi koronavirusa, pa zato, ker pač Evropska unija razdeljuje sredstva pa vakcino, ne. Ampak pri nas se tudi to dogajalo, da kar naenkrat avtoritete, ki so poklicane k temu, da vzdržujejo moderne ustavne kategorije in pa ustavne svoje funkcije, kot so sodstvo, potem pa tudi mediji in tako naprej, ne, kar naenkrat
se je pojavila teza, a ne, fake news, to preprosto ni res, to je globoka ozadja, globoka država in tako naprej. Se mi zdi, da moramo na tem delati in če se zdaj med ljudmi pojavlja neko spoznanje, da je vendar formalna demokracija pa nekaj pravilnega, potem smo naredili korak naprej. Ne, ne vem, kaj ti misliš? Jaz vem, ne, da je 3-4 leta nazaj ne, v slovenskem javnem mnenju obstajala naraščajoča tendenca, da pravzaprav potrebujemo močnega voditelja, ki bo reševal situacijo, ki bo naredil red, ki bo iz klobuka potegnil zajčka. Ne. In bi tako rekel, ne, da 4-letni Trumpov mandat, danes po noč ne, čakamo zadnje dejanje inauguracije Joea Bidena, ampak ta 4 leta Trumpovega mandata so pokazala, da silaki, ki ne spoštujejo demokratičnih procedur, ki so žaljivi, ki so nedostojni tako naprej, nikakor ne predstavljajo neke bližnjice do rešitve problema, pač pa problem delajo večji in večji in večji. Ne. To kaže epidemiološka slika v ZDA, ne, pač težko si je predstavljati, ne, da bogati državi zadeve tako uidejo iz rok, ne? Ampak lej, to se je zgodilo tudi pri nas. Ne? Zadeve so pobegnile iz rok in današnji podatki so pravzaprav največje svarilo, odkar se je ta epidemija pri nas začela. Ne? Zadnji podatki govorijo o 3500 pozitivnih testih, od tega 2600 teh bolj temeljitih testov je bilo pozitivnih. Že številka 2600 pravzaprav predstavlja vrh epidemije, kar nas lahko navede na misel, pač, da smo mi pravkar pristopili v fazo tretjega vala. Ne? S tem, da po drugem valu ni prišlo do umirjanja, ampak samo do blage vseke. Ne. Zakaj tako? Ne? Zaradi prepričanja, da z avtoriteto, ki jo ima politika, ne pa z dialogom stroko, ne, lahko zajeziš nekaj tako primitivnega, kot je virus. Ne, ne moreš. Ja. Verjetno se zdaj bližava koncu na enega pogovora. Ne? Ne vem, mejhem prej si mi rekel, preden, da so se preklopila, da smo zgubili enega kolega našega. Ne? Slavo se je kolega Vito Divac, steber naše športne redakcije. Tako da morda se posloviva s tem, da se ga spomenva, se spomenva njegovih šal, se spomenva, kako je vedno zamujal z odajo člankov in obžalujeva, da je pohitel, pri zadnjem dejanju svojega življenja. Drži, se pridružujem temu. Ja. Hvala. Srečno.